Naša tekma je bila zelo težka, nasprotniki so bili zaprti. Cel prvi polčas smo se trudili zadeti zadetek, ampak smo bili sprva neuspešni. Po pa drug polčas smo, nas je ta prevlada na igrišču kronila z zadetkom. Naša ekipa je zmagala. Hej, Domžale, hej, ja, hej. Le pogumno zdaj naprej. Naj nasprotnik se boji. Šampioni, to smo mi. Naj nasprotnik se boji. Šampioni, to smo mi. Naj se vijejo za stave, ko zmagujejo Domžale. Ja, veseli smo tega uspeha, šli smo korak po koraku, pot je bila težka, tekmo po tekmo smo odgarali, kukor smo lahko, po najboljših močeh in zdaj v finalu gremo na zmago.